Dober večer in dobrodošli v dogodkih tedna. V sredo je bila 22. redna seja občinskega sveta Litija. Svetniki so jo pričeli z obravnavo točke spremembe in dopolnitve odloka o ustanovitvi javnega zavoda Vrtec Litija, skrajšani postopek. Igor Parkel je povedal, da gre za manjše spremembe, odlok se dopolni še z 2 enotama Griček in Ribica. Svetniki so predlog brez razprave potrdili. Druga in tretja točka sta bili podobni prvi, spremembe in dopolnitve akta o ustanovitvi socialno-varstvenega centra Litija, skrajšani postopek, in spremembe in dopolnitve odloka o ustanovitvi javnega zavoda Glasbena šola Litija Šmartno, tudi po skrajšanem postopku. Pri slednji je bilo nekaj razprave, predvsem so nekateri svetniki zahtevali, da naj najprej z občino Šmartno pri Litiji stvari uskladijo v celoti, tudi vprašanje najemnine. Župan Rokavec je povedal, da se o spremembah, ki so tema obravnave, že dogovorjeni, v prihodnjih dneh pa bodo dosegli še dogovor o plačevanju najemnine. Svetniki so nato obe spremembi potrdili. Sledila je najpomembnejša točka te seje, odlok o proračunu občine Litija za leto 2014, drugo branje. Uvodoma je župan povedal, da je načrtovanih 29 milijonov evrov prihodkov in za dobrih 500 tisoč evrov več odhodkov. Pri tem je skoraj polovica planiranih sredstev iz evropskih skladov. V nadaljevanju je poročal še o trenutnem stanju izgradnje 3 največjih projektov. Njegovo izvajanje je dopolnil še prvi mož litijskih financ Marko Povše, zatem pa je sledila obširna razprava. Robert Potokar je opozoril, da v proračunu ni postavke za plačo direktorja javnega zavoda za kulturo, mladino in šport in se ob tem vprašal, zakaj se je ta zavod sploh ustanovil. Luka Godec je bil kritičen do odbora za finance, ki ni dal nobene pripombe na predlog proračuna za drugo branje in med drugim še dodal, da so ponovno povsem nerealni kapitalski prihodki od prodaje nepremičnin. V letu 2014 bomo po vašem prodali več, kot smo od leta 2009 pa do konca 2013 skupaj, je zaključil. Stane Trdin je menil, da občina ne bi smela več dajati poroštev oziroma patronata na zadolževanje Centra za razvoj. Saj je bil konec lanskega leta njegov dolg že 500 tisoč evrov. Zdaj pa mu občina dovoljuje, da se zadolži za še enkrat toliko. Primož Lambergar je dejal, da se zmanjšujejo sredstva za krajevne skupnosti, vzdrževanje cest in še kaj, po drugi strani pa se večajo izdatki za socialno-varstveni center, ki je po njegovem jama brez dna. Tudi Janez Forte je bil kritičen do zadolževanja Centra za razvoj. To ni več center za razvoj, ampak center za zapravljanje. Enkrat se streznimo in ustavimo takšno neracionalno zapravljanje denarja, je zaključil svojo razpravo in še dodal, za 400 tisoč evrov bomo dali poroštva za razvojni center, pa ni nikogar od tam, da bi povedal, zakaj ga bodo porabili. Kakšne cilje sploh imajo, koliko je zaposlenih, kaj sploh delajo. Sledile so še razprave, zatem pa je občinski svet proračun za letošnje leto potrdil. 5. točka je bila sklep o potrditvi investicijske dokumentacije DIP dokumenta za projekt Energetska sanacija večnamenskega objekta Vrtec, krajevna knjižnica Gabroka, ki so ga svetniki brez razprave potrdili in nadaljevali delo s točko pooblastitev župana za potrjevanje manjših vsebinskih sprememb investicijske dokumentacije za projekte občine Litija v letu 2014. Tudi to so potrdili, zatem pa je bil sklop 4 točk in sicer letni program dela na področju varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami, predlog lokalnega programa športa v občini Litija za leto 2014, predloga lokalnega programa kulture v občini Litija za leto 2014 in predlog lokalnega programa socialnega varstva v občini Litija za leto 2014. Po predstavitvi, ki sta jo pripravila Marjan Janežič in Igor Parkel, so svetniki vse 4 programe potrdili. 11. točka je bila potrditev programa izvajanja gospodarske javne službe, dobave, postavitve, vzdrževanja in izvajanja javne razsvetljave v občini Litija za leto 2014. Uvodno razlago je imel predstavnik koncesionarja Eltek Petrol d.o.o. Robert Ostrelič, zatem pa se je razvila dolga razprava, v kateri so svetniki koncesionarju očitali slabo, nevestno in nekvalitetno delo. Litija je bila zadnje leto vse preveč v temi, napake na celotnih vejah se niso ažurno odpravljale,
Valvazorjev trg je bil več kot 2 meseca zavit v popolno temo, enako je bilo na stavbah, Rozmanovem trgu in še marsikje. Janez Forte je med drugim dejal, da je Litija imela strošek za javno razsvetljavo leta 2010 100 000 evrov in je bilo svetlo. Leta 2013 pa 500 000 evrov in ni bilo razsvetljave. Stane Trdin pa je opozoril, da podizvajalec, ki se dan in noč trudi, da napake čim hitreje popravlja, litijski podjetnik v 8 mesecih ni dobil še niti evra plačila, kar daje zelo slabo sliko o koncesionarju. Oster je bil župan Rokavec, ki je dejal, da se mora sodelovanje bistveno izboljšati, saj bo v nasprotnem primeru potrebno razmišljati o drugačnih ukrepih. Kljub vsemu so svetniki predlog programa potrdili in tako dali koncesionarju še 1 leto možnosti. Naslednja točka je bila poročilo o popisu, inventurno poročilo po stanju na dan 31.12.2013. Brez razprave je bila potrjena. Za njo pa je sledila informacija o odpravi škode po žledu, ki jo je obrazložil župan Franci Rokavec. 14. točka je bila premoženjsko-pravne zadeve, za njo pa kadrovske zadeve, v kateri so svetniki potrdili nadomestna člana v odbor za gospodarstvo, kmetijstvo in turizem Domna Bajca in v komisijo za vloge in pritožbe Borisa Doblekarja. Predzadnja točka je bila informacija o delu župana in občinske uprave, zadnja 17. pa vprašanja in pobude svetnikov. S tem je bil dnevni red izčrpan in župan je sejo zaključil. Kultura smo ljudje je naslov osrednje občinske proslave ob slovenskem kulturnem prazniku ali Prešernovem dnevu. Današnji čas zahteva še posebej mnogo razmisleka o kulturi, saj so načete domala vse moralne norme in je potrošništvo povzročilo neverjetne krize. Slovenci smo eden izmed redkih narodov, ki imamo praznik kulture dela prosti dan, kar vedno znova vzbuja presenečenje v tujini. Ravno tako je ob tem zanimivo tudi to, da 8. februarja praznujemo dan smrti velikega pesnika, čeprav bi bilo bolj logično, da bi dan njegovega rojstva. Vse to dela naš kulturni praznik zanimiv in zanimiva ter svečana je bila tudi petkova prireditev v dvorani Kulturnega centra na Stavbah. Slavnostni govornik je bil slovenski pisatelj Ivan Sivec, ki je ob dogodku povedal. Ja, prireditev je bila zelo lepa, na visoki ravni. Mi je všeč, da skrbite za to raven, pevci fantastični, Vita profesionalka že tako in tako. Tako da mislim, da splošno je bilo lepo in to tudi, kar je župan rekel, ne, skrbite za kakovost in to mi je všeč. Kar se tiče Prešerna, veliko teh stvari je nastalo kar v ljubljanskih kabinetih. Jaz imam to srečo, da sem naredil tako fakulteto in da sem videl, kako se pristopa k znanosti. Hkrati pa kot novinar sem ves čas bil tudi na terenu in na terenu je ogromno še stvari, tudi zgodb, tudi o Prešernu. Jaz sem napisal za spremembo od vseh drugih nekaj pozitivnega o Prešernu. Kdor izhaja iz njegovega dela, potem mora Prešerna drugače ceniti. Vse tisto, kar je, so v bistvu čenče, da je bil razuzdanec, ženskar in pijanec in ne vem kaj še vse skupaj. To je neumnost, če človek prebere eno samo pesem. Kaj šele, če se malo bolj poglobi v to njegovo delo in če malo bolj skuša razumeti tisti čas in vse skupaj. On nam je ustvaril visoko pesem, najvišjo pesem Slovencem, ki jo še danes vsi ne razumemo, še danes hodimo po njegovih poteh in še danes je ta hoja za Prešernom naporna in v bistvu tudi zelo koristna. Občina Litija se trudi, da zagotavlja osnovne pogoje kulturi, ki je tukaj živahna in razvajana. Da bo temu tako tudi v bodoče, je v svojem uvodnem pozdravu obljubil tudi litijski župan Franci Rokavec, po proslavi pa je takole strnil svoje občutke. Zelo lepa prireditev. Moram pohvaliti res javni zavod, enoto za kulturo, ki je res tako izjemno tematsko v ta čas, v letošnjo obdobje Frana Miličinskega Ježka, zelo scensko in breku vsebinsko oblikovana današnjo nocojšnjo prireditev. Temu se je pridružil tudi slavnostni govornik. Zelo lep večer. Tako da je lahko ta večer dejansko pokazal eno veliko kvaliteto kulture, ki je prisotna v Litiji. Kultura je del našega vsakdanjega življenja in je prisotna povsod. Nekateri jo čutimo tako, drugi drugače.
Vsi skupaj pa vemo, da brez nje enostavno ne gre. Stopnja kulture dviga narod na višji nivo kultiviranosti, zato bi morali o njej razmišljati večkrat na leto in ne samo ob kulturnem prazniku. Kultura je zame življenje v bistvu, nekako ves čas svojega življenja me je to spremljalo. Verjetno so navdihi od majhnega, ko je oče že nekako razmišljal v svoji mladosti, da bo svojim otrokom privoščil čim več, kot je on imel. Nekako je svojo zgodovino začel z pripovedovanjem svojega dedka, da je to postavka je v bistvu, ker mu je dedek rekel, da samo tisti pravi mojstri delajo čevlje za princeske, pa je on postal čevljar, inženir čevljarska. Potem sem rekla, mogoče bom jaz to njegovo pot nadaljevala, ne? Ampak me je pot mojega življenja pa spremljala nekako v kulturo. Sem se pa učila za umetnostno zgodovinarko pa arheologinjo, ampak nekako vso življenje v bistvu dobiš en nov nadih, potem pa pride muzika, glasba pa veliko pomeni v življenju, zgodbe, to, kaj nam je pa Prešern pustil, je pa enkratna zgodba, tako da nekako še same te dni, ko se približuje ta praznik, je v bistvu eno posebno veselje. Kultura meni pomeni hrano za mojo dušo, predvsem to. In z veseljem sem danes tukaj prišla, trenutno sem v Litiji in sem rekla, da moram iti pogledati oziroma poslušati za 8. februar, kar se dogaja. Povej, vzameš kdaj poezijo v roke? Ti pa moram iskreno povedati, da kdaj kaj prekopiram na virtualnih omrežjih, pa zraven kakšne slikce dam, kaj mi paše, da bi pa brala, imam pa rada, da mi kakšen moški kaj prebere, ali pa kaj pove poezijo. Izobraževalni center Geos, ki je nastal iz bivše ljudske univerze Litija, deluje že nekaj let. V tem času so postavili nov koncept, v katerem so obdržali nekaj starih dejavnosti, dodali pa tudi precej novih. V teh dneh je pri njih živahno, saj potekajo nacionalni preizkusi znanja. Pripravljajo pa se tudi na vpise za novo študijsko leto. Seveda, res je, da v tem trenutku delamo s polno paro. Ravno danes je za nami, pred pol ure se je končal prvi del poklicne mature iz materinščine, kar je bilo prestavljeno pač zaradi vremenskih razmer na ta teden. Sicer izvajamo srednješolske programe, višješolske programe, to je z področja formalnega izobraževanja. Srednješolski programi so trgovec, ekonomski tehnik, strojni tehnik, logistični tehnik in pa predšolska vzgoja. Vsekakor so najbolj zanimivi trenutno bolj tehnični poklici in seveda tudi najbolj iskani na trgu dela, zato temu posvečamo še posebno pozornost in tudi želimo usmerjati mlade in pač starejše odrasle, kateri so naša ciljna skupina, bolj v te poklice, kot so recimo strojni tehnik, logistični tehnik. Tudi na področju predšolske vzgoje se kar kaže zanimanje. Opažamo, da mnoga dekleta in tudi že kasnejše, tudi starejše ženske želijo nekaj več, nekaj pridobiti na sebi tudi. In pa mnoge razmišljajo tudi o tem, da bi morda odprle kakšno manjšo varovalno enoto, ne? Da pač imajo zasebni vrtec. Ti poklici so tudi kar precej zaposljivi na trgu dela, zato nas to še toliko bolj veseli in veliko vlagamo res v kvaliteto izvajanja teh programov. Potem so višješolski programi. Z področja višješolskih strokovnih programov izvajamo že 6. leto program Organizator socialne mreže, potem se mu je pridružil program Inženir strojništva in pa nazadnje še program Ekonomist. Najbolj seveda od teh so zaposljivi inženirji strojništva, ker teh kadrov posebno v Zasavju primanjkuje. Program Organizator socialne mreže je pa silno zanimiv in silno potreben, predvsem za današnji čas, niso pa časi ugodni za zaposlovanje teh ljudi. No, ravno danes, ko je pač petek, smo se odločili, da ne organiziramo klasični informativni dan, kot je organiziran po večini šol,
ampak smo naša vrata odprli kar skozi vas dan. Od 9 do 18 smo tukaj za vse naše pač interesante in prišlo jih je že kar precej. Ta dan je pač namenjen temu, da se resnično posvetimo posamezniku, da ugotovimo njegove potrebe in mu pač potem svetujemo, kateri program bi bil najbolj primeren za njega, pa bodi si srednješolski ali pa višješolski program. V ponedeljek je bila v avli Kulturnega centra na Stavbah otvoritev razstave fotografij Marka Lakoviča z naslovom V iskanju naših korenin, izgubljena ljudstva doline reke Omo. Avtor se nenehno vrača v Afriko in išče ljudstva, ki se jih naša civilizacija še ni dotaknila, ter vse dokumentira s fotografijo. Jaz sem nekako zasvojen s temi najbolj odročnimi predeli sveta že skoraj 30 let. Zahajam v ta področja od Afganistana, Pakistana, Mongolije, Indijske Himalaje, Nepala, veliko sem delal v Indiji, zadnje čase pa največ v Afriki. Zakaj te kulture, te svetove, ki izginjajo? To so te zadnji utrinki v bistvu nekega sveta, ki ga lahko danes, mogoče 10 let še naslednjih, vidimo, potem pa bo to samo zgodovina pozabljena. Iz sociološkega, antropološkega stališča skušamo osveščati, skušamo pomagati s članki, s fotografijo, vendar praktično ni veliko, kar lahko mi naredimo posamezniki. Vidimo, kaj počne Tomo Križnar v Sudanu, v tem svojem Don Kihotovskem, bi lahko rekli v narekovajih, seveda namen je fenomenalen, boja za te staroselce. Sam to je boj vnaprej praktično izgubljen. Če bi bil posluh pri teh lokalnih vladah, da bi v teh tradicionalnih kulturah videli lepoto, videli tudi priložnost mogoče za turizem, videli to kot neko bogatstvo folklore, raznolikosti, sam pogosto žal temu ni tako. Srečanje sosedi ali zasavski večer je bil naslov torkovega dogodka v knjižnici Litija. V goste so povabili pisatelja in publicista Romana Rozino, prejemnika letošnje nagrade Modra ptica, in slikarja Jožeta Ovnika, avtorja znamenitega Perkmadeljca. In kako je prišlo do ideje za ta večer? Knjige Romana Rozine so hodile v intervalih v knjižnico in z Andrejo sva premišljevali, kako krasno bi bilo pripraviti eno srečanje, da spoznamo vse njegove novosti. Potem sem pa še svojega prijatelja, znanca iz Trbovelj predlagala in tako je nastal ta zasavski večer. In prek Romanovih knjig sem spoznala čisto drug svet, to je krasno čtivo, pa tudi Jože ima lepe slike, zato sem vesela, da sta prišla. Večer je potekal sproščeno in pogovor z obema umetnikoma je bil nadvse zanimiv. Obiskovalci so tako iz prve roke zvedeli marsikaj o njima, dobro pa sta se počutila tudi ona dva. Bilo je kar zanimivo, precej sogovornikov na izpostavljenem mestu in v dvorani, tako da je kar hitro minilo. Ja, moram reči, da takšni dogodki so v redu, če si na strani večine, ampak po drugi strani pa kupujem tudi te zadeve, da sedim na bolj izpostavljenem mestu in odgovarjam na nekatera vprašanja. Včasih nerodno, včasih niti ne vem, kaj povedati, včasih pa morda celo kaj povem. V tisku je vaša zadnja knjiga, to je delo, za katero ste prejeli nagrado Modra ptica. Ste že nestrpni, da jo zagledate, kakšna bo? Ta pričakovanja so se že malce obrusila z leti, naslovnico sem že videl, tako da delal sem že korekture odtisov, tako da v bistvu bi zdaj mogel sam še sestaviti vse te podobe, ampak vsekakor je knjiga, ko jo primeš v roke, ko jo lahko listaš, ko ima nek svoj von, je povsem drug izdelek kot pa tipkopis. Tako da bo verjetno prijetno jo vzeti v roke. Človek prihaja v svojem življenju v določene trenutke, v določene situacije, dogajajo se mu zgodbe,
ki se mu nalagajo v dušo. Te zgodbe se nalagajo v plasti in ko pride ta prav trenutek, ko rabiš idejo, ko rabiš zgodbo, so te plasti v bistvu tista zakladnica, iz katerih potem lahko črpaš. To je samo te slike, ki danes tukaj visijo v tej knjižnici v Litiji, so samo en mikrokozmos tega, kar sem v življenju ustvaril, ampak se mi zdi, da so dosti večplastne, da prikazujejo eno bogatstvo življenja, v katerem sem jaz živel. Kako pa ocenjujete tale večer, danes zasavski večer v Litiji? Zelo sem vesel in prvič počaščen, da sem bil povabljen, drugič pa se moram navezati takoj na besede gospe moderatorke, da si bi res želel, da bi taki večeri, zasavski večeri postali neka tradicija, na katerem bi se spoznavali in izmenjavali izkušnje vsi zasavci, ki želimo v tem našem okolju vse dobro. Na Ptuju se že pripravljajo na tradicionalno prireditev Ptujske dobrote. Ta bo letos že 25. namenjena pa je ocenjevanju in razstavi domačih izdelkov. Na njej vsako leto sodelujejo gospodinje in pridelovalci hrane iz naše občine in tako bo tudi letos. Tudi pri nas se gospodinje že vneto pripravljajo, tako kot vsako leto, pa to niso samo gospodinje, so tudi kmetje. In imamo že kar nekaj prijav. Prijave elektronsko lahko kmetje kot vsako leto oddajo pri nas na kmetijski svetovalni službi, tako da je zadeva v teku. Bi pa želeli, tako mi kot verjetno tudi Kmetijsko-gozdarski zavod Ptuj, da bi tega bilo več. Kajti, glede na to, da vemo, da je na terenu veliko teh dobrot, od suhomesnatih izdelkov do krušnih izdelkov, sedaj se pojavljajo tudi izdelki iz sadja, bi res želela in vas vljudno povabila, da sodelujete v večji meri. Rok za prijave je do 18. to je v torek, drug teden, do 18. februarja, tako da ste lepo vabljeni k sodelovanju. Prav tako pa je trenutno v teku že projekt neposrednih plačil, se pravi oddaje zbirnih vlog. Po terenu smo imeli že kar nekaj izobraževanj na to temo. In 26. februarja pričenjamo izpolnjevati zbirne vloge, tako da ravno tako tudi v tem primeru vabimo, da se kmetje začnejo že sedaj prijavljati. S kolegom zbirava prijave telefonsko, po telefonu se dogovorimo, ali je na kmetijskem gospodarstvu vse urejeno, kar se tiče gerkov, ker gerki morajo biti urejeni na upravni enoti vsaj en dan prej, preden se pride k nam. Tako da ostale zadeve pa ostajajo pri zbirni vlogi, letošnji zbirni vlogi, enake, kot so bile do sedaj. Več sprememb pričakujemo v letu 2015, na to pa bomo kmetovalce upozorili v letošnjih jesenskih izobraževanjih. Se pravi, oddaja letošnje zbirne vloge bo potekala od 26. februarja pa do 6. maja v rednem roku. Potem imamo tudi 25 dni zamudnih dnevov, ampak se vsak zamujeni dan odšteje procent neposrednih plačil, tako da vam tega ne svetujemo in vas vabimo, da se v rednem roku prijavite in oddate zbirno vlogo. Krajevna knjižnica Šmartno vabi v torek ob 19. uri na potopisno predavanje v kanadski divjini z lovci in ribiči. Kanada, na zgodovinskem tnalu angleških in francoskih priseljencev, multikulturna družba zaradi drugih ras sveta, je za večino ljudi neka daljna dežela s pestro zgodovino. Njene lepote in zanimivosti nam bo približal Šmarčan Jože Loc, ki se je k prijateljem v Kanado podal dvakrat. Predstavil bo izkušnje, ko je spremljal lovce v Karibujeve gore, ko sta čakala na losa. Pridružil se je ribičem iz Kočevja, ki so ob reki Chilliwack lovili losose. Spoznali boste kanadske gozdove v okolici Smithers-a, mesto Vancouver in olimpijski Whistler. Kanada, kot jo je doživel Jože Loc. Ker se bliža pustni čas, so v Javnem zavodu za kulturo, mladino in šport enota Kulturni center jutrišnjo otroško matinejo povsem pustno obarvali. V dvorani na stavbah bodo najmlajši gledali predstavo Pust gre na dopust v izvedbi gledališča Smejček. Obljubljajo, da bo zabavno, pričetek matineje pa je ob 10. uri. Toliko iz današnjih dogodkov tedna. Prijetno valentinovanje vam želim.